tem. Halo? Halo? Ja, Mateja? Ja, Lep pozdrav iz Denisa Avdićova, tukaj kličemo iz 28-urnega dobrodelnega maratona. Dober dan. Dober dan. Živijo. pozdravljeni vsi. Mateja, mi danes že 10. zbiramo denar, ne moram reči sredstva, denar za družine, ki potrebujejo pomoč. Nekaj družin smo danes slišali smo pa tudi za tvojo zgodbo, Mateja. Hvala. Ne povem, Mateja ima enega otroka, starega 13 let, dela kot trgovka. Obstajala je možnost, da je danes ne bi bilo več z nami. Tako je. Res je. Ampak Mateja, to ni bila bolezen. Dej, Ni bila bolezen, kaj pa je bilo? tako bom rekla. Danes imam po, 5-6 testih, prvi dan, frajdan. Samo za sebe, poslušam cel dopoldan, jokam cel dopoldan, poslušam te zgodbe. Ja, tako je, no. Mislim, zgodbe so nenormalno žalostne, ko smo jih slišali danes. Jaz imam drugačno situacijo. Mislim, najbolj mi je bilo danes, če lahko tako rečem, je bila najbolj hujša zgodba od gospoda Uroša. Zaradi tega, ker je ostal brez žene, brez otroci, brez mamice. In tako bi lahko jaz ostala isto sama pred 3 leti. Partner je bil izredno nasilen, hotel me je dobesedno ubiti. In tako bi lahko bil moj otrok danes brez mene, pa tudi enostavno logično brez njega. Hvala Bogu, se je zgodba končala drugače. Zahvalil policijski postaji, je takrat stala ful ob strani. Danes, bom rekla, je zadeva taka, da živimo v miru. Hvaležna ful za to. Gremo spat v miru, brez drenja, brez groženj, brez tega. Moja situacija je taka, da pač sem po najemniškem stanovanju. Takrat, ko sem odšla od tam, smo odšla v 3-5 minutah. Pa še mogoče takrat ne bi odšla, če ne bi sin rekel, mami gremo. Sin je rekel. Ja, sin je rekel, ko je videl, kak je bil, je rekel, mami gremo. To nekaj res, sem ga si prepričal, je rekel, mami gremo. Kako pa to, da ti nisi videla, da moraš iti? Jaz sem to skozi vedela. Jaz sem to že vedela, takrat, ko sem ga rodila, sem videla, kakva je situacija, ampak jaz si nisem upala iti, to besedno. No, v glavnem, tisti dan, ko pač se je sin to odločil, sem ga sem pogledala, sem nekaj si prepričan, in rekel, ja, mami, jaz sem prepričan. Tako gremo gor, povzami svoje stvari in res je pograbil svoje igračke. Res tista najljubša igračka nam v življenju pozabil. Jaz sem pograbila tote za sebe, nič, res nič. In sem šla smo mojim staršem domov. Tistega dneva sem imela mogoče do denarnosti glih, 30-40 evrov do prve plače. Doma so me sprejeli normalno, ker so tako že dolgo vedeli, kakva je situacija doma. Ker nisem imela nič, popolnoma nič. Za sina sem imela neko tisto osnovo, ampak seveda, nič nismo vzela, nič. No, v glavnem, po vsem tem, ko smo odšla, sem upala in verjela, da se bo stvar neko mogoče umirala, da malo zaživela umira, ampak daleč od tega. On je začel takrat groziti, nenormalno groziti. Groziti za smrtjo mene, normalno, ne. Ne za sina nikoli, ampak za mene pa. Mi smo slišali, da je celo že neka 2 zabodu. Ja. Ampak ne do smrti. To jaz nisem vedela prej, ne. To je bilo. Vam je pa vrgel pa je neko bombo v blok. Ja, dimno bombo je bilo vrgel pa v blok pri nam, pri starših, ja.
V glavnem, tako vam bom rekla, fuli hudo to vsaka ženska, ko mogo zdaj posluša to zgodbo, ko je šla od tak nasilnega moškega. Verjame, da se bo spomnila na vse to, kaj je sama doživela. Verjemte, da so take psihične more, da vam ne znam povedati. Ti, ko greš, to je vse ok, greš, enostavno greš. Ampak kaj pa pol sledi vse od zada? Pol je zada socialna, pol je zada policija. Na policijo sem šla dobesedno, ne vem, 3-krat, 4-krat. Vse sem jim povedala, kaj se dogaja, ampak so rekli, morate narediti uradni zaznamek, da naredimo približevanje. Ampak vam povem, toliko sem se bala, da nisem upala to narediti. Nisem si upala. In no, dobro, na konci, ko pa je že tako dolč prišlo, pa sem to naredila. Ko drugače ne gre, je to edina prava pot. To so take res težke stvari. Tudi tale pogovor, ki ga imava zdajle, ni to tako enostavna stvar, kot si kdo misli. Ne, res ni. Tudi zato je bil potreben pogum. Vam povem odkrito, ful sem se ga bala. Smo rešili to pol prek policije, res vsaka čast slovenski policiji. Oni so pa res to, ne znam vam povedati, oni so pa res to tako dobre duše, ko so mi pomagali takrat, da jih življenje ne bom pozabila. Oni so me edini takrat stali ob strani pa starši. Kaj pa trenutno najbolj potrebujete? Tako vam bom rekla, no, potem sem dobila pač stanovanje, no, pač sem ga preko občine pridobila si, upremila sem si ga, zakreditirala sem se, ker nisem imela dobesedno pač nič, da vete. In zdaj sem pač enostavno vsaki mesec za ostanko s vsemi položnicami, prelagam jih sem pa tja, da nimam nekih izvršb, no. Jaz to dostikrat ponovim, da ne gre za to, da nekdo daje vse od sebe, nekdo ima službo, dela, dodatno si poišče, ampak enostavno zapade v nek začaran krog, ki ne gre, se sam flikaš za nazaj, pa probaš naprej, pa se ne premakne. Res je, ne morem zdaj iz tega ven priti, jaz pravim, sem da prijam na neko nulo, sem to si želim iz srca, da bom lahko z sinom zadihala, da bom lahko ni naplala tukaj, da je v kinu, ko si ful želi. Sem to, nič druga si ne želim, sem da zadiham. Jaz pravim, če si tega ne zaslužimo, ti si pa tako nič ne zaslužimo. A lahko še to? Koliko je ta številka, da pridete na nulo s sinom? Veliko je tega, no. Veliko sem se zapufala, mogoče malo naivno, ne vem, kakorkoli. Vesela sem zelo, da imamo stanovanje opremljeno. Ampak če rečeva, ker jaz sem zelo rad tudi konkreten pri tem, da si ljudje predstavljajo, kaj to pomeni. 1000, 5, 10, 30, 1000. Ne, sedaj mislim tak narediti, da bo preverno za vse nas. Jaz bom tu hvaležna, če mi bila glih bolj za Lidl za 50 evrov. Ne, absolutno. Če bo se kakšna zapadla položnica lahko plačala, bom tu hvaležna. Več kot to, več kot to. Ne vem, ne upam reči. Več kot to, lahko govoriva o več. Da bomo lahko s malim sem zadihala, se nič druga ne želim. Se zdaj živimo v miru, res to mi je tako nepredstavljiva sreča, da vam ne znam povedati. To je res, kaj si taka mamca, pa veliko preživijo nasilnem razmerju. Ne greš v miru spat, te ni strah, kaj bo, ko bo prišel, domov. Žalostno mi je to, no, res. In občudujem tak ljudi, tako smo se prej, da so bili prej klici zapraviti, tako gospod Uroš, ko ima samo otroke, pa da je tako jaz pravim, svakamo čas, ne. Tudi jaz bi si želela imeti takega partnerja, da bi bil tako zavzet za otroka, pa pravim, kam bi nam falilo, nič, Bog, da smo zdravi. Mateja, vse dobro, srečno, jutri pa upamo na rekorden znesek, absolutno pa boste deležna Hvala vam. denarne pomoči. Srečno. Hvala vam. Srečno, adijo.